Duh Svetega pisma poživlja. Vstopimo v nov delovni teden s premišljevanjem Božje besede za ponedeljek 28. tedna med letom 10. avgusta 2022. Pokrižamo se v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Zmolimo molitev svetega Frančiška Asiškega za razsvetljenje. O vzvišeni in veličastni Bog, razsvetli temine mojega srca. Daj mi pravo vero, trdno upanje in popolno ljubezen. Razumnost in spoznanje v Gospod, da se bom držal Tvoje svete in resnične zapovedi. Amen. Svetega Duha prosimo, da moli v nas. Danes bomo premišljevali ob odlomku iz Lukovega evangelija, o znamenjih, ki so nam dana na pot, da bi rasli v veri in zaupanju stalega Gospoda. Tisti čas je začel Jezus govoriti zbranim množicam. Ta rod je hudoben rod, hoče imeti znamenja, pa se mu ne bo dalo drugo znamenje, kakor Jonovo znamenje. Kakor je bil namreč Jona znamenje za Ninivljane, tako bo sin človekov za ta rod. Kraljica z juga bo ob sodbi ostala z možmi tega rodu in jih obsodila. Zakaj prišla je s konca sveta, da bi slišala Salomonovo modrost? In glejte več, ko Salomon je tukaj. Ninivljani bodo ob sodbi ostali s tem rodom in ga obsodili. Zakaj spokorili so se na Jonovo pridigo? In glejte več, kakor Jona je tukaj. V hoji za Jezusom Kristusom smo vedno znova povabljeni k zaupanju, da bo Gospod poskrbel. Toda na kakšen način in kdaj bo poskrbel za nas, za mojo konkretno situacijo, v kateri sem se znašla. Želja, da bi imeli stvari vsaj, kolikor toliko pod kontrolo, nas pogosto žene k temu, da si želimo od Gospoda izprositi različne znamenja. Verujemo, ampak zanimivo je, da nam Gospod, ki je zelo ustvarjalen v svoji ljubezni, običajno med tremi rešitvami, ki mu jih predlagamo, ponudi četrto. Nas ne sliši dobro? Se morda iz nas celo dela norca? Nikakor ne. Le širši in globlji pogled ima v to, kar se nam dogaja. Učina zaupanja, da je On sredi med nami, kot tisti, ki bo poskrbel. Učina ščuječnosti in nenemirnega nadziranja, izročanja in nekrčevitega uklepanja. Vabi nas na pot vere, ki zna prepoznavati Božja znamenja, in ne na pot preračunljivosti, ki želi izsiliti znamenja. Ninivljani, ki so se v času, ko so bolj kakor v Božjo pomoč zaupali v svojo moč, udalili od Boga, so se bili na Jonovo povabilo pripravljeni spreobrniti. Prepoznavati znamenje časa pomeni, da se srce ponovno naravna na Boga. Pomeni prepoznavati Božjo navzočnost sredi med nami in ne le tako tekati od enega do drugega znamenja, ki nas največkrat puščajo utrujene in prazne. Dvignimo torej pogled k Kristusu in ga prosimo za čisto srce in dar prave modrosti v razločevanju. Še enkrat prisluhnimo Božji besedi. Tisti čas je začel Jezus govoriti zbranim množicam. Ta rod je hudoben rod. Hoče imeti znamenje, pa se mu ne bo dalo drugo znamenje, kakor Jonovo znamenje.
Kakor je bil namreč Jona znamenje za Ninivljane, tako bo tudi sin človekov za ta rod. Kraljica Juga bo ob sodbi ostala z možmi tega rodu in jih obsodila. Zakaj prišla je z konca sveta, da bi slišala Salomonovo modrost? In glejte, več ko Salomon je tukaj. Ninivljani bodo ob sodbi ostali s tem rodom in ga obsodili. Zakaj spokorili so se na Jonovo pridigo? In glejte, več kakor Jona je tukaj. Kaj v meni prebuja današnja Božja beseda? Kakšne misli, občutja me spremljajo ob prebranem odlomku? Kako si želim vstopiti v nov teden? Odprimo svoje srce za Boga, ki je povsod, vseh in vsem. Prosimo ga, da bi po zgledu svetega Frančiška Asiškega vedno bolj postajali orodje njegovega miru. Vztrajajmo v molitvi. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen.